Na občini Brežice so januarja lani prejeli uradno pobudo investitorja hidroelektrarne na spodnji Savi za umestitev sončne elektrarne v prostor. Ta bo umeščena na desni breg reke Save med gozdičkom in nasipom, 3 kilometre gor vodno od hidroelektrarne. Gre za območje odlagališča sedimentov v velikosti približno 9 hektarjev, sončna elektrarna pa se bo razprostirala na 6 hektarjih. Območje se sicer nahaja znotraj državnega prostorskega načrta za hidroelektrarno Brežice, vendar nima osnov, da bi se sončna elektrarna lahko umestila. Je pa možnost, da lokalna skupnost z občinskim podrobnim prostorskim načrtom tudi ureja tovrstne ureditve z soglasjem vlade seveda. Na občini Brežice so na pobudnikovo željo pristopili k sprejemanju občinskega podrobnega prostorskega načrta. Prijeli smo tudi soglasje vlade, tako kot določa zakonodaja, tako da izveden je bil postopek po zakonu, izvedena javna razgrnitev. Na javni razgrnitvi ni bilo pripomb, dodaja Klenovškova, predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu pa so sprejeli tudi na seji občinskega sveta občine Brežice. Kot pojasnjuje vodja projekta Marko Kenik, bo največja sončna elektrarna v državi z nazivno močjo 6 megavatov preko kablovoda priključena v obstoječo hidroelektrarno in obravnavana kot 4. agregat hidroelektrarne Brežice. Sama bližina sončne elektrarne ob hidroelektrarni Brežice omogoča, da bo ta sončna elektrarna priključena v samo elektrarno hidroelektrarno Brežice in bo preko stikališča omogočala prenos električne energije na 110 kV mrežje. Vse aktivnosti v zvezi s postavitvijo sončne elektrarne potekajo skladno s terminskim planom. V prvi polovici letošnjega leta poteka pridobitev dokumentacije za pridobitev gradbenega dovoljenja, v drugi polovici leta pa pričakujejo, da bodo pričeli z razpisi za dobavo opreme. Predvideno je, da bo sama sončna elektrarna pričela z obratovanjem v prvi polovici leta 2022. Ocenjena vrednost projekta znaša 4,2 milijona evrov, zanj pa bodo pridobili 20% nepovratnih sredstev.